Notranje žleze, moda in jajčniki, trebušna slinavka, nadledvičnici, ščitnica, obščitnice. Njihova naloga je izločanje hormonov. Hipofiza je največja, toda ima premer le 1 cm in je dirigent vsemu orkestru. Ukazuje ji hipotalamus, ki sredi možganov prejema obvestila živčnega sistema in usklajuje njegovo delo. Hormoni imajo velik vpliv na telo in njegove organe. Hormon iz nadledvičnic je alarmni hormon. Njegova naloga je pospeševati izmenjave, širiti žile v mišicah, ko delujejo, da so bolje prekrvavljene. Spodbuditi srce, skrbeti za sladkor, ki bo hranil organizem in ga krepil ob hudih naporih. Širiti zenico in sapnice, da smo pripravljeni za spopad z nepredvidljivimi razmerami. Kaj je bilo to? Počakaj. Pri prerokovi bradi. Kaj si počel v moji bradi? Delal sem, maestro. V moji bradi. Čudno. Sredi dela sem bil. Naj bo za zdaj. Poglejmo, kaj se dogaja spodaj. Halo, tu centrala v hipotalamusu. Poslušam. Kaj še čakate? Zakaj ne sprejemate naših obvestil? Takoj. Izločati hormon TSH za spodbujanje ščitnice. Pospešiti metabolizem. Ja. To je še le začetek, huda bo. Aktivirati alfa celice, trebušne slinavke za izdelavo glukagona. Mišice potrebujejo gorivo, treba je sprostiti zaloge sladkorja. Ja. To so hormoni. Hipotalamus pa ne izdeluje hormonov. Mi mladenič le usklajujemo ukaze in jih predajamo naprej. Kam pa? Tja, ne bedak. Tja, pod moje noge v spodne nadstropje. V hipofizo. Že konec razgrajanja. Kaj hočejo zgore? Hormone, kaj pa drugega. Vedno in samo hormone. Dobro za delo. Dobro za delo. Že razumem. Začelo se bo. Čakaj, hormon TSH za spodbujanje ščitnice gre tja. Samo malo, še nalepka. Čakaj, da
pogledam. Hormoni, dolgo potovanje vas čaka. Vse do ščitnice, ker gremo na pot. To ju bo izračilo. Odkud pa ta letala? To so hormoni TSH. Prihajajo iz hipofize in gredo v ščitnico, da ju kažejo izdelati nove sle, katerih naloga bo spodbujanje proizvodnje energije. Kaj so torej ti? Neke vrste vmesni hormoni. Vmesni hormoni, seveda. Dajte mi več energije. Hočejo, da delamo hrane, nam pa ne dajo. To je nečloveško. Kaj je to vse? Ste videli moje peči? S tem ne bo šlo več dolgo. Manjka sladkorja, kisika skoraj ni več. Ah, saj niso resni, ja. Kako morajo od nas zahtevati energijo, če nam ne dajo materiala zanjo? Saj bo prišel. Skladišča so polna sladkorja in kisika. Rekli so, naj pridemo iskat. Dolgo ne bomo zdržali, vse bo gasnilo. Ja. Stekleničke joda, moje vse. Žleza ščitnica je v telesu edina, ki varuje jod. In ta jod je moj. Moje. Kdo je? Kdo vohuni tu? Gospod konzervator. Kaj želite? Prinesli smo vam novo zalogo. Joda. Dobro ste naredili. Zaloga joda. To je zame. Jaz odgovarjam zanj. Dajte ga tja. Počakajte. Ste kaj vzeli? Kaj pa bi lahko vzeli? Nismo ničesar, ne. Jod, kaj pa drugega? Pokažite roke hitro. Ničesar nimamo. Še drugo. Vi ste v redu, še vi jih pokažite. To gre v trezor. Kaj takega? Trezor za jod? Se prismuknjen. Norec. Kot da je ves ta jod njegov. Koga naj pobere skupost in vse skupuhe? Moj jod, ljubi jod, lepi jod. Koliko ga imam? Zaloge so neizčrpne. En mikrogram, odlično.
2, nezaslišana, 3, fantastična. Kaj bova? Povedala mu bova, kaj pa drugega. Ne bomo všeč. Jod je za rabo, zato ga pa imamo. Redka gleda, predstavlja, šteje, zaklepa. Pojdi in mu povej. Ne. Ne, ti pojdi. Ne, kar ti pojdi. Kaj je z jodom za izdelavo hormonov? Kaj, pride ali ne? No, ne, mojih dragocenih stekleničk mi ne boste oduzeli. Gospod konzervator, imamo ga zato, da ga porabimo. Ja, pustite me. Za ga skoraj ni več, komaj nekaj stekleničk. Jod se danes težko dobi, bi prišli drugič. Ukazano mi je, da ga moram nujno dobaviti. Res? Kar poglejte. Tamle, lejte. Ne. Ukaz možganov preko hipofize. Ne. Izdelujte hormone ščitnice, da izdelamo več energije. Ne. Takoj sprostite zaloge joda. Sprostite jod. Moj zaklad, moj jod. Osem in pol, 9, 10 mikrogramov. Šlo bo. Zbor. Gotovi, morilci. Kje je pravica? Izgubljen sem, mrtev sem. Vrat so mi prerezali, jod so mi ukradli. Kje je zdaj? Kam je šel? Kje je skrit? Kje naj ga najdem? Naj tečem ali ne, je tam, je tu. Kdo si? Vrnite jod, malo pridneži. Se to sem jaz, se sem mi Miša. Odštekan, zmešan, da mu ni para. Gospod konzervator. Naprej. Jaz sem konzervator. Vse so mi odnesli. Nič ni ostalo, skoraj nič. Kaj bom brez joda? Pojdite. Saj sem ga prinesel. Jod, kako sem vesel. Spet si bom nabral vso zalogo. Toda malo ga je. Trajalo bo, je to vse, kar imate? Ste prepričani? Dobro za delo. Kaj se pa dogaja? Woo!
zavajal? Poglejte, ščitnica je dobro obveščena. Jodovi sli so že tu. Hormoni teha so na poti. Prav, toda potrebujem še hormone glukagona, da sprostijo sladkor v jetrih. Še prej pa adrenalin, da spodbudi živce in srce. Kje je adrenalin? Na delo nad ledvičnici. Najmočnejši med hormoni, pripravljeni smo! Pozor, v srce, zdaj! 90,5 sekundi. 92, 93. Sem se na adrenalin, prišli smo pospešiti utrip. Doseči moramo 120 utripov v minuti, na mesta. Utripov. Pazite, saj grozi utrujenost. Potrebujemo več kisika. Kisik je tu. Kaj pa sladkor? Kolega, da veš, jaz sem najhitrejši, najspretnejši in najboljši in najbolj zabit. Najbolj zvicel. Misliš, da imaš čas čvekati v trebušno slinavko in to takoj? Jaz ne smem imeti prosto. Privoščiva si počitek. Izdelujte glukagon, da sprosti zaloge sladkorja. Hormon glukagona, glukagon, hitro. Hvala. Pozor, vaš cilj so jetra in njihova zaloge sladkorja. Hormoni, glukagoni pripravljeni. Naprej! Prišli smo po zaloge sladkorja, prosim odprite. Kdo želi morsko sol? Kdo želi jodirano morsko sol? Odlična morska sol, boljše ne boste dobili, verjemite. Le bliže, kdo želi morsko sol? Morska sol! Halo, naprej! Slišite? Upoštevajte prednost in brez panike! Brez panike, no. Ne vem, poročnik, kaj jim je danes. Organizem ima danes naporen dan. To je. Ves ta hormonski promet je pospešil metabolizem. Poglejte! Hormoni ščitnice. Vidim, da imate zaloge goriva. Prišli smo pospešiti proizvodnjo energije. Vrečka sladkorja, 6 kroglic kisika. Vrečka sladkorja, 6 kroglic kisika. Energije bo zdaj dovolj. Kako smo kaj založeni? Sladkorja ni več. Mobilizacija maščob je počasna. A srce?
130 utripov. Zalog pa ni. Si predstavljate? To je noro. Izčrpali se bomo. Tako ne pridemo nikamor. O, ne gre več. Kdaj se bom znebil ogljika? Hočejo kisik. Vedno več kisika. Ne bomo zmogli. To je pač del rdečih krvničk otroka. Ni zabavno, vendar ga moramo opraviti vestno. Utrujni so, kaj ne? Organizem je še bolj. Sovražniki to lahko izkoristijo. Res je. Ob tako naglem dihanju prah lahko prebije varnostne pregrade. Bodiva pozorna. Kaj hočete? Je mirno, stoki, pa potrebujemo vajne usluge. Kaj bomo zdaj? Usapnice, naredimo pljučnico. Dalek je. Ja, se gremo po obtoku, bomo hitro tam. Nevarno bo, telo je dobro zavarovano. Spotoma se bomo razmnožili. Naprej, trenutek je ugoden za mano. O, kar naprej, naprej, gremo naprej. Takih bakterij vendar ni. So, sam vam rekel, da obramba nima polne moči. Poglejte, kapitan, tam so bakterije. Bakterije diplokoki. In koliko jih je? Podvojiti se bo treba. O, ne gre! Ni dovolj energije. Zadnje upanje so proti telesca. Še eno možnost imamo. Pomoč od zunaj. Antibiotike. Toda vseeno pokličijo okrepitve. Alarm! Alarm! Diplokoki napadajo sapnice. Začetek pljučnice. Fant je krepak, ne bo hudega. Kako jo je pa dobil? Preutrudil se je. Hormoni so spodbujali porabo zalog. Ko jih je zmanjkalo tudi moči. Mikrobi so to izkoristili in napadli telo. Toda na srečo imamo antibiotike. Kdaj se bova spet pomerila? Opustitev iskanja. Ko je padla noč, je veliki zlobni volk prišel iz brloga. Zobje so se svetili v mesečini. Volkov ni več. Z volkovi le strašite otroke. Ni res, fant. Še vedno živijo. Ja, mogoče v živalskem vrtu. O, kako sta smešni. Dedek, kaj vse je do veverice? Jedo semena, želot, lešnike in storže. Pa veverice? Kdo pa poje njih? Včasih jih sokoli, največkrat pa lisice. Kdo pa potem poje lisice?
Ljudje jih lovijo zaradi krzna, največkrat pa zato, ker jim lisice kradejo perutnino. Tudi nam je všeč perutnina. Če male pojedo veliki, kdo poje velike? Včasih ljudje, toda velikokrat pridejo na vrsto manjše živali. Manjše živali ponavadi končajo v želodcih večjih. Toda zgodi se, da najmanjše živali pojedo največje. Vse se dogaja v krogu. Nekje mora biti začetek, dedek. Pravi imaš, fant, vsaka stvar ima začetek. Zato nam je stvarnik podaril sonce. Sonce? Kaj ima to s soncem? Ja, sonce, brez njega bi bila Zemlja pust planet, tako kot ostali planeti. Svetlobni delec, vse se me spomnite, kaj ne? Le kako ste me pozabili? Prosim, potrudite se me spomniti. Foton, ja, to sem jaz. No, s prijatelji prinašamo energijo. Vas zanima? Ste videli, kako sem mu dal energijo? Super, kaj? Ja, po moji zaslugi energija in življenje nasploh obstajata. No, mislil sem, da zaradi vseh nas, čeprav smo tako majhni, tako drobceni, da nas ni mogoče videti, ampak verjemite mi, da obstajamo. Dedek, razloži mi, kako se vse začne s soncem. Sonce je osnova vseh prehranjevalnih verig. Sončeva toplota daje življenje vsej hrani. Brez sonca ne bi bilo nobene hrane. Vem še en primer? Ja, prosim. Vidite, v tem listu ni veliko dogajanja. Mirno je, kaj ne? Verjemite mi, da sledi ognjemet. Dovolj bo, vzpostavite red, takoj! Hej, se vam je zmešalo! Naročil sem sladkor, je to za vas sladkor? Lepo je, kaj ne? Sladkor hočem, razumete? Raje odnehajmo, ne razume abstraktnega kiparstva. Še en vodik, kisik in kisik, konec. Ja, to je že bolj podobno sladkorju. Dobro, pošlite ga naprej. Sonce zagotavlja energijo za obstoj življenja za vaš življenjski krog. Ja, kaj pa mi? Kje je naše mesto v verigi? Danes nas nihče ne pohrusta. Mi pa jemo veliko stvari. Veliko več, kot je potrebno, ja. Toda ni bilo vedno tako. Ti bom povedal. Pred več 10.000 leti... Oh, my God.
večerja. Zate in za otroke. Večerja? Ja, skoraj sem ujel tako veliko žival, ampak... Ti in tvoje lovske prigode. Zapomnite si, da moramo biti tiho. Veš, ob takem življenju so bili vedno lačni. Le stežka so potešili potrebe po hrani. Ja, veš, čoba 12 kalorij. Ja, beljakovine 8. Vitamini, malo vas je. Ni veliko vitaminov, kaj ne? Še dobro, da smo vajeni špartanske dijete. To se je v redu, spustite jih naprej. Naprej? Kaj več hrane nam ne bi škodilo, ja. Poglej, tam so beljakovine in maščobe za skladišče. Skrajni čas, skladišče je postalo prazno. Ja, nič novega po dveh dneh brez hrane. Si opazil, da ni veliko vitamina C? Je to narobe? Ne vem, vprašajva. Vendar še spi. Pomagata mi ven! Kaj se dogaja, mojster? Kaj je to? To sem videl že prej. Če bo ta odvodnica počila, bo povsod tehla kri, kar je nevarno. To je treba hitro popraviti. Fantje, čaka nas popravilo. Daj, na delo, silak. Ti, pohiti že hitreje. Fantje, kmalo vas bomo potrebovali. Kaj pa vidva tu? Primite me, preveril bom, ali da vi prinesli ne ostali. Razumem. Kar naprej, gremo. To je izvrstno narejeno. Ploščice so res enkratne. Vendar to ni normalno. Žila ne bi smela tako propadati. Maestro, nujno je. Kaj je narobe? Obvestili so nas, da primankuje vitamina C. Je to pomembno? Kaj? Če je to pomembno? Zelo pomembno je. Brez vitamina C imamo vročino, slabo kri in žile. Zbolimo za skorbutom, ki je zelo resna bolezen. Maestro, potem moramo naročiti izdelavo vitamina C. Ne moremo. Telo ne proizvaja vitamina C. Unesti ga moramo od zunaj, s sadjem in zelenjavo. Kaj bomo potem? Nič, le čakajmo in upajmo. Ta dva pa prehitevata čas. Tega sem se bal. Žila je počila, položaj je resen.
pazite na očka, kmalu se vrnem. Kam gre, mama? No? Uročino ima. Ni razloga za skrb. Poskrbel bom za vse. Kmalu se vrnem. Kam pa gre? Točno to potrebuje. Kaj pa imate tam? Pa res mislite, da ga bo to pozdravilo? Potem naj poje vse to, pa še to. Le kam sem dal? Ja, pa še to. Dobrega okusa je. Ampak... Ne, brez ugovarjanja. 5 ali 6 dni mora jesti to, potem bo spet zdrav. Poglejte, kaj sem jaz ujel. Vitamin C, 400 mg. Odlično, kar naprej. Varno je, kar naprej. Žile so močne. Končali bodo. Konec dober, vse dobro, čeprav smo se dobro prestrašili. E, 110 gramov beljakovin, 300 kalorij maščobe. O, dobro, odlično, ja? Poglejmo, kaj se dogaja v jetrih. Za izvršitev naročila holesterola potrebuje maščobe in maščobne kisline. Nisem kriv, ker jih nimam. Jaz jih ne moram izdelati, kaj ne? Kakšna predrznost? Katero šolo ste obiskovali? Če ste dobili ukaz, potem so potrebne snovi že na poti. To je pošiljka maščob, gospod. Kaj še čakate? Takoj začnite izdelovati holesterol. Dobro, kaj je v vašem predelu? Nič dobrega. Zakaj ne? Skrbeti moram za zaloge maščobe. Rad bi, vendar to niso prave zaloge, kaj ne? Mislim, ali veste, kdaj pride naslednja pošiljka? Nekaj malega za moje zaloge. Kaj pa je tisto tam? Super zaloge! Pozdravljene! Dolg čas nam je bilo, zdaj bo zabavno! Dobro jutro! Ja, zdaj sem pa spet zdrav, ja. Konec koncev, zelenjava ni slaba. Hvala vam lepa, hvala. Vidiš jagode? Zelo zdrave so. Veliko vitaminov imajo, zagotovo. Ja, toda to so morali odkriti. Res je, dolgo časa smo potrebovali. Ne. Pozno. Hey.
Našim prednikom ni bilo lahko. Še zdaleč ne. Vedno so stradali, nikoli ni bilo dovolj hrane. Življenje je bilo naporno. Ves dan so garali. S hrano so komaj pokrili dnevne potrebe. Pogosto so umirali zaradi epidemij ali skorbuta. Skorbut. Potrebujemo ribe, zelenjavo in sadje. Toda velikokrat sem bral o velikanskih pojedinah v srednjem veku in še pred tem. To so imeli tisti na vrhu, kralji in princi. Navadni ljudje niso imeli tega. Toda tudi kralji in princi so se morali potruditi, fizični napori so bili veliki. Razen bojevanja so križari prehodili na 10.000 kilometrov. Kdo danes zmore to? Danes je vse zelo lahko, celo preveč. Avtomobile in javni prevoz. Preveč sedimo. Hrana je preobilna, ne gibljamo se dovolj. Vse je prelahko. Globoko v naših celicah življenjska veriga, ki vlada nad našim življenjem, težko deluje. Ni vajena takega neravnovesja. Če se naučimo živeti boljše in jesti bolj zdravo, bomo živeli večno, dedek, a? Živeli bomo boljše in dlje, toda zavedno, ko rastamo, se telo obnavlja, ampak z leti se celice utrudijo. Tako pač je, telo se utrudi. Poglej! Slastno. Res je slastno. Poglej tja, dedek. Si zdaj lačen? Ja, malce pa res. Si še vedno lačen? No, niti ne, ampak to, da... Čutiš potrebo? Ja, nekaj takega. Ko bi ti le lahko razložil, kaj se dogaja v tvojem telesu, v možganih. Zaloge sladkorja in maščob so zadostne, prav tako zaloge beljakovin. Ustavimo apetit? Prav, ustavite. Ustavite apetit, takoj prenesite. Takoj, to je zelo hitro. Celo dan danes traja nekaj časa, da sporočilo pride na cilj. Medtem se lahko zgodi marsikaj. Lahko bi nama ponudili torto. Rastoče telo potrebuje veliko sladkorja. Hrana na vidiku. Ja, vidim jo. Ukaži lov. Ukaz iz možganov, hrana na vidiku. Ulovite jo. Kaj pa čakate, stari fosili? Saj imamo dovolj hrane. Ustavite apetit, bradati kozov. Nikoli ni dovolj hrane. Jesti moramo ob priliki. Tudi ti si bradati kozov. Boš ponovil to, ko smati pračlovek. Tudi ti si bradati kozov. Ukazi v možganih niso vedno enostavni. Starodavni spomini in nagoni so še vedno prisotni.
Izvoli, to ti ne bo škodilo. Maščobe 230 kalorij, beljakovine 130 kalorij, sladkorji 200 kalorij. A, stojte! Nič več maščob, kalorij je dovolj. Vitamini, ne preveč. No prav. Dovolj bo! Nič več maščob in sladkorjev! Stojte! Ne porabimo dovolj energije! Preveč jemo! Slišite? Prav nikoli ni zadovoljen. Če je premalo jamra, če je preveč, se pritožuje. Težko je jesti ravno prav. Preveč hrane, ki se naloži v telesu, je prav tako nevarno kot premalo hrane. V življenju velikokrat jemo. 70 000krat, kaj ne? In vsa ta hrana izvira iz sonca. Ja, tudi meso, mleko, sir, zelenjava, sadje, kisik, ki ga dihamo. Ja, vse, kar nas hrani, izvira iz sonca. Sem kuža. Ne bo debel kot gospodar, če bo tako jedel in se nič gibal?